Tujerodne vrste je človek naselil namerno, željo, da bi imel od njih korist. Tujerodne rastline so prišle k nam tudi nenamerno, predvsem z embalažo, prevoznimi sredstvi in drugimi izdelki. Tiste tujerodne rastline, ki so se sposobne udomačiti, se uspešno razmnoževati, razširjati in celo povzročati škodo na novem območju, imenujemo invazivne tujerodne rastline. Invazivne tujerodne rastline so v svetovnem merilu eden od najpomembnejših razlogov za upadanje biotske pestrosti. Povzročajo lahko gospodarsko in okoljsko škodo, nekatere so škodljive za zdravje ljudi, saj lahko povzročajo alergije, kožne reakcije in vnetja. Med invazivne tujerodne rastline spadajo veliki pajesen, prepoznamo ga po velikih pernato sestavljenih listih, zmečkani listi pa imajo močan vonj po arašidih. Japonski in češki dresnik, prepoznamo ju po votlem, členjenem steblu, velikih širokojajčastih listih, konec poletja pa tudi po bogatih belih socvetih. Posamezna rastlina lahko v enem dnevu zraste 10 cm, pogosto tvorita obsežne sestoje. Kanadska in orjaška zlata rozga, prepoznamo ju po rumenih socvetih in suličastih listih. Octovec, prepoznamo ga po pernato sestavljenih listih, ki so zgoraj temno zeleni in na spodnji strani srebrnkasti. Jeseni se obarvajo oranžno do živo rdeče. Ima temno rdeče plodove, ki ostanejo na drevesu do pomladi. Amerikanski javor, prepoznamo ga po pernato deljenih listih in po za javorje značilnih plodovih, helikopterčkih. Topinambur, prepoznamo ga po rumenih cvetnih koških in jajčasto-suličastih dlakavih listih. V zemlji ima užitne gomolje, s katerimi se uspešno razmnožuje. Deljenolistna rudbekija, prepoznamo jo po rumenih cvetnih koških in pernato deljenih listih. Stebla so gola. Sivi dren, ki ga prepoznamo po rdečkastih vejah, ki se lahko ukoreninijo, in listih, ki so po spodnji strani sivi. Ter žlezava ne dotika. Prepoznamo jo po votlem in sočnem kolenčasto odebeljenem steblu in rožnatih cvetovih z močnim vonjem. Plod ob zrelosti poči in izvrže semena. Invazivne tujerodne rastline je treba odstraniti iz narave. Nekatere lahko kompostiramo ali oddamo v zbirni center na Povšetovi ulici 2 v Ljubljani. Lahko pa jih tudi sami predelamo v uporabne izdelke.